Fantasy. Radio Fantasy. Ja, na šihti še treba vmes. Srečo, da si povedala, ker zadnja pisarna posluša. V glavnem, okay. Ura je zdaj bo 9:30 in spet si menjamo kljuko našega studija. Zdaj pa smo pri Valhali, yep. Fight Night številka 10. Prej je bil stand-uper Vid Valič, ne? Mm-hmm. Oziroma komik. In zdaj imamo pa fajterja. Fajterja, ki pa bo tudi stand-uper. Miha Šenekar, pozdravljen. Franky, Franky. Zdravo. Miha, dej, najprej povej, zakaj te Franky kličejo. Ja, tako me kličejo že od malega, znam točno zakaj, ampak to se mi je primilo, ko sem bil okoli 12-13 let star. No, ampak ko si stopil v studiju, no, se je tema naredila, to moramo povedati, da Miha je enakovreden, kar se mikrofona tiče, v višino naj pa šije. V višino pa mislim, da čaki, jaz jih imam meter skoraj 60, ti si visok kulk? 2,10 m. No, za pol metra. Nekaj malega, gladko, ne? Gladko, ne, tak. Aj, je kar, veš. Je kar si, višina, širina, čaki, gora, trodelna omara. 2,10 m v višino, tako. Teža, glede na to, da greš na tehtanje. Ja, 118, nekaj to je 119. 118, se pravi ITM telesne mase, recimo, da gre čez. Jo, jo. Kaj pa številka noge? 50. 50, na mojih 36, veš. Ej, Miha, jutri je Valhala, tako. Desetka. Tako. Ne? Danes imate tehtanje, tako je zdaj po intervjuju. Ja, in tako. Kaj si kaj grešil? Ne, mislim, zdaj grešil. Še ni bo pa. Odvisno, kaj gledaš, ne? Ja, mislim, kjer je tvoj največji greh pri hrani? Pri hrani meni greha, jaz sem težka kategorija. Jaz sem težka kategorija. Koliko pa morate imeti na tehtanju? No, pod 120,2. Pod 120,2. Ja. Pol pa a, itak voda, pa to, ne? Tako, ni nekaj ja, problema. Poznamo trike, ne, oziroma se tudi ve. Sauna? Pa dober, le, moraš dosežti. Res je. To je res važno, je. Da priješ do tja. In zdaj, jutri je, smo rekli, Valhala, ti, koliko dolgo si se pripravljal na to bitko, ker oprosti, prej sem rekel, da si ti tudi stand-uper. Ja. Zate bo to prvi stand-up MMA. Točno tako, ja. Je, ne? Ja, ja. Ja, na Vikingih je bil... Tisto je bil MMA, ja. Zdaj ja. Je stand-up fight. Kaj to ja, pomeni? Ja, ampak... Da niso dovoljeni, niso dovoljena narušanja, dovoljeno so samo udarci, ne? Aha. Ok, za nas ja. Lajka, kaj to pomeni, ni dovoljeno rušenje? Da skočiš na njega, da kaj? Ni borbe na tleh. Druga je samo noga. Pa, kjer pa te spravi na tla, pred 2 metrih pa 10? Ja, se spravi, ne. Aha, se pravi tista oblika pol tudi, ko gre za prijeme, pa davljenje, ja, pa tako, tega ni. To je ne, samo... Ne. Samo udarci. Samo udarci. Tako. Aha. No, ok, vidiš, to so pomembne razlike, ki jih pač mi laiki ne vemo. Ja. Ne? Vi pravi borci pa dejansko pač veste, kaj lahko, kaj ne. Kaj pa, če se spozabiš si v afektu, si kaj, diskvalificiran, pač, fertik? Ja, mogoče prvo kaznovan, kasneje diskvalificiran, če se ne poštevaš. Uhum. Mojem ne prišla do tega, ne? Ja. Mislim. Vedno imate pa vsi borci, vsaj koliko malo spremljam te stvari, nekje izhajate iz nekih športnih veščin, ali je to ja. Boks, kickboks? Ja, izhajam iz kickboksa. Bistvo, iz tajski boks, potem pa pač vse skup bolj v pravila K1. To, ko bom zdaj v bistvu. Lahko hlapno poveš, kakšna so ta pravila? Ročne tehnike isto kot pri boksu, ja. S tem, da so kot pri kickboksu še noge, ampak K1 pa se zraven kolena. Koliko ste pa zaščiteni, mislim... Ja, sad sploh kaj zaščiteni? Rukavice. Sam to. Rukavice? Ja, ja. Čelade ni? Ne, ne, ne. Na amaterskih ja, na profesionalnih ni. Ampak, Miha, mislim, imaš lepo obliko glave, tako da očitno te še niso dobili. Kake so pa, recimo, katera je najhujša poškodba pri tem športu, recimo, ki te pripravi do tega, da zaključiš kariero? Kaj je lahko najhujš, da se ti zgodi? Ne vem, zaenkrat, če nisem tako doživel, ampak... Kaj lahko si se doživiš, ne vem, marsi kaj, ne? Ker pač tu dejansko ni nekih, ok, imamo določena pravila, ampak pri udarcih, ja. Pač koliko je, gdje sila, koliko gre, gre. Koliko dolgo pa traja bitka? 3x3 minute. 3x3 minute. Ti imaš, no. Ti z Blažom se boš ti pomeril. Točno tak. To je fight večera, na njega se skozi pripravljaš, poznaš nasprotnika? Na njega so v bistvu menjali pred kakimi 10 dnevi. Prvo je mogel imeti Muharemoviča z Ljubljane, mi je naj sprejel, potem naenkrat več ni bil za to, potem pa so mi ponudili Blaža Potočnika. Pa sem tak sprejel, ne? Aha, to se ti pol odločiš, ja, ja, ne, ja, ja, na osnovi, tako. Da vidiš, kak je... V bistvu ni 10 dni, zdaj vem, za tega nasprotnika. Pa si ga ogledal, kaj si se pol... Ja, se smo že imeli, mi je sparing, tudi pred 6 leti v Rušah.
Tako da vem, za koga se gre, vem, da kaj se pripravljati. Znaš kak boksa. Oziroma, ja. Zdaj, samo ena stvar, glede na to, da si tak velikan, 2-10, ti imaš dolge okončine, koliko je recimo, če imaš nekega manjšega nasprotnika, ko ima krajše vse skupaj roke do 10? Je to prednost ali je to slabost? Je odvisno, če prije blizu tebe je slabost, če ga držiš na distanci je prednost. Da, ne? Aha, se pravi, da za danem mene ne more, ne? Prilagojena tehnika mora biti glede na višino. Si predstavljaš, kaj? Miha me drži. Ja, takle drži Miha, takle, sam takle drži, ne, za čelo, ni pa... Tak si jaz predstavljam to. Tak da. Pač, se pravi, če že, moraš najprej prideti zraven, Miha, da pridem sploh lahko. Da lahko kaj delaš, ja. Tako. No, pogovarjamo se o Valhali Fight Nightu, ki bo jutri 19.10. V dvorani Golova v Celju. Okej. Mi dva se pogovarjamo o jutrišnjem mega dogodku v dvorani Golovec, Valhalla Fight Night številka 10. In Miha, še nekaj je z nama, Franky, pozdravljen še. Zdravo, zdravo. Eden od borcov jutri. V bistvu mislim, da ker najvišji borec. Ja, ker ziher, ja. Ja. Ker ziher. Ga ni višjega, ker sem tako gledal postavitev, ne, v vašem klubu, takem višina je recimo nekje do tu, pol pa je na štenga gor, to si ti, ja, Miha, pa spet se nadoguje. Ej, skrit se ne moreš v neko pšenico. Težko se skrijem, res, ja. Kako bilo, koruzo bi še šlo. Koruzo bi še te še rešla, pšenica pa nikak. Ja, lej, te je kdaj tvoja velikost ovirala kje? Mislim, recimo pr vožnji s kakim avtom. Ja, ziher, ja. Peglico, ki mali avto lin ne bi šel za mene, ne. Neka peglica, ne? Ne, ne. Piči poki. Ja, ali pa fičo, a veš. To, Twingo, recimo, zdaj te moderni. To že težko. Nisem še probal, ne. V rikve, mislim, v gepeku bi mogel sedeti. Ja, z gepeka vozim, ja. Se spomniš, ko je bila policijska akademija, ko je bil on visoki, tem, ja? Črni high tower je bil, ko je sprednje zice vam trgo. Pa ja, pa zadnji pa vozim. Ja, no. Tako bi pa šlo, ja. Lej, Miha, jaz ti povem eno stvar. Midva, če bi se kdaj skupi pelala, definitivno bi jaz furala, ti bi pa lahko zadi mene sedel, ker bi imel ful placa za noge, ker moj zic je čist naprej. No, Rekli smo jutri fight, imaš nasprotnika, Blaža Potočnika, fokusiran si. Koliko ti mentalna priprava pomaga? Ja, kar dosti, mislim, da, se, da vse v glavi bistvo vse, ne? Celo mora bistvo v glavi poteka. Tak, da. Bom pa še nekaj druge vprašal, koliko ti pa pomenijo tatuji, ali ti kje pomagajo? Pa ne vem, to je bolj tako za sebe. Majco, kako imaš tako neko majco, imaš neko bitko? Iz, iz Mariborskega vodnega stolpa, to je spomin, ko smo Turke premagali. Opa. No, a vidiš, a imaš en tatu, ko je bila pa bitka Persijsko? Ja, tam pa če skrbet, ja. Tega imaš če skrbet? Ja. Pa ste tudi Turke premagali? Točno tak, se to je v bistvu ista zadeva. Ista zadeva, ne? Ja. Zato vprašam, ne? Ker ste kar povezani, ti to da neko moč? Pa ja, mogoče resno tak, ja, podzavestno. Podzavestno, ne? Ja. No, drgač, ko smo že pri moči, ne? Mislim, da si eden izmed redkih fajterjev, ki imaš zelo veliko podporo z tribun. Res je. Tako da... Koliko podpornikov pričakuješ jutr? Ne vem, nad 100 ziher. 150 kart zaenkrat smo vzeli, zdaj pa bomo videli, ne? Se še prija z Velenja, prija z Celja, prija z Obale. Lepo, lepo. Tako da, mislim, da bo kar pestro. Je to je tudi del tega spektakla, ne? Sam borba, tudi podpora, ne? Se če ni navija, ni nič, ne? Ja, mislim, ne? Si delamo to za gledalce, ne? Nadelamo za sebe. Tako, No, ampak res, podpora maksimalna. Mi smo že včeraj recimo gostili Alena. Alen Masnak je tisti, ki povezuje celotne dogodke Valhale in Vikingov. Se veš, gospodič. Speaker. Je pa res, da jaz, ko sem te gledala na Vikingih, dejansko, ne, imamo ring in potem je Miha. Ne, in potem smo vsi ostali, tak zelo nizko. Vem, da se greš zdaj tehtat. Ja. Pa vem, da smo že povedali, da treba pač vodo spraviti ven pa vse. A si fejst tečen, ko si lačen? Ker, ja, ker. To pa res ne mora reči, da nisem. Kaj si pa kaj jedu že danes, ali si? Mislim, nekaj sem njena povedal, ja. Kaj pa, je to neki? Hamburger. Mislim, ej, nisem bili kosmiči. Nisem bili kosmiči. Ne, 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 ni bilo. Ne, ne, pač, a veš, ono, gremo zagre, konkretno, zagre, hamburger, s čim, kao, vse noter. Vse je voljda, kaj pa. Kaj pa, ja, tak je truba. In tako greš tudi v bitko, ne? Ja. Na vse, ali pa nič. Zbir še nismo, ne? To pač prije, prije. Tako. Tako da tisko si tehto zablaža, to je bilo samo trenutno, ne, da pride, ali ne? Ja, pridi, pridi, ne? Točno ja. Tako. E, pa ravno prej izven etra smo se pogovarjali glede borb. Si lahko sam zbiraš nasprotnika? Mislim, da pokličeš zdaj, halo, Janko, pridi, jaz bi imel borbo s tabo, ali
ti to drugi določijo? Odvisno, lahko ti sam probar se da, ne? Če si priješ do neke stopničke, pa da si zanimiv, mislim, da bi to gre tudi tako, ja. Kak je pa normalen protokol, kaj? Ti greš po neki lestici? Ja, seveda, pač večja imena premaga, večja imena ti ponudijo, ne? Aha. Tam pač ti sprejmeš ali ne sprejmeš. Ja, ja, razumem. Se pravi, tako bolj rastiš, ne, tudi. Tako, tako, tako. Ok, in je tist, kateri borec je tista tvoja največja želja, da ko pihneš svečke na tortici za rojstni dan, si zaželiš tega bi pa enkrat imel zraven v ringu, svetovno, če gledava? Uf, to bo težko da reči. Sam ne reči Jean-Claude Van Damme. Ne, to pa res ne bi rekel. Ne. Recimo, kjer ti je tak? Najboljši, bilo kdaj. Ja. Fedor Emelianenko. Kdo? Fedor Emelianenko. To ne poznamo, bo mašla Rus. Googlat. Rus. Ja. Okay. Koliko je visok? Ni veliki. Ni veliki. Ni tak. Nekaj štopil. Ne, nekaj 80. Ja. Tati je bil dober. Po tehniki, ja, dober, ja. V borba. Ja. Cool. Kdo te je pa recimo navdušil za najprej kickboks pa vse skupaj, da si sloh se spustil v ta šport? To pa je bil prvi tener, Daniel Marhold. Spravi, hvala, Daniel. Na vašem boksarskem klubu. Ne, to pa je bil prvi, prvi, ki sem treniral pri njemu. Aha. Ne zdaj, to je bilo pred 12 leti. Pa koliko si ti sploh star? 31. Jožoš, mladiček, mladiček. Lej, Miha, zmanjkuje nam časa, oziroma Franki. Ja. Na kaj bolj odreagiraš? Na Miha ali na Franki ali vse? Koliko se mama zadere, ko je jezna? Ja, Miha, ne? Na Miha reče. Ni Franki, ne? Ne, ne, to pa ni. Ne, v ringu, ko pa je v ringu, se pa darajo Franki legenda. Franki legenda. Ja, lej, ostani legenda še naprej, lepo borbo. Torej, jutri vabimo vse, 19. smo v dvorano Golovec. Kdaj se začneš učiti, bolj to veš? Ja, fansona se odpre že ob 7, tako da bote tam, kjer boste lahko spoznali tudi ključne borce, tisti, ki so se že borili, tudi Moniko Kučinič. Tako, našo pitbulko, ki pride, pa Jaka Nedoh in vsi ostali. Borbe se začnejo pa ob 8 uri, ob 10, znotla reč. Ob 8, tako da ob 10 bomo lahko že šli spati. Dobre, vse si povedla. Franki, hvala ti pa, zmagaj, ne? Seveda. Dobre, seveda. Ne? Hvala ti, lepo zdrav. Dej še vreme, kako nas čaka. Ja, da. Radio Fantasy. Radio Fantasy.